Lepo pozdravljeni tudi danes. Danes se nahajamo v malo drugačnem prostoru in sicer se nahajamo v drugem razstavišču Umetnostne galerije Maribor, ki se imenuje UGM Studio. Meni je ime Urša, z mano pa je spet David. David, točno tako. In danes se bomo skupaj, torej v UGM Studiu, ogledali eno zanimivo razstavo. Avtor teh nenavadnih slik za nama je Matija Bobičič. On je znan mariborski mladi ustvarjalec in po dolgem času, po 6 letih, se nam spet predstavlja tukaj v Mariboru v umetnostni galeriji. In si bova z Davidom zdaj malo bolj natančno ogledala njegove slike. David, kar malo mi povej, kaj vidiš na tej sliki? To vidim školjko. Školjko? Oblika školjke. Oblika školjke se mi zdi. To so zobje pa gobec. Aha, zobje pa gobec. Kaj še vidiš? Pač, ja, kot da je obud v ene dinozaurove škornjače. Aha, to je takšne škorne. Ima, David, veš kaj stopi tukaj k meni? Dinozaurovih nog. Aha, malo bova stopila tukaj. Tako da imam škorne narejene iz dinozaurovih nog. Zelo zanimivo. Pa da bo nekdo pribil gor tako dinozaurovo glavo. Pa res, ne? Kot da ima... Ja, tako da lahko da krive gre, pa tako to pa zgeva, kot da bi noter bil lasen. Tako da ima laserske luči. Kakšno pa ima glavo, ta nenavadna figura? Ljak. Ljak. A smo tako vidimo glavo od te figure? Ja, ljak. A kot ljak? Jaz sem razumela, da si rekel ljak. Torej, aha, zgleda kot, torej tale glava se ti zdi, da zgleda kot en ljak. Kaj pa tukaj zgore, tukaj? Ven? Ena glavica. Ena glavica. Ja, kakšen izraz pa ima na obrazu? Veselje. Veselje, ne, takšen, malo spačeno, vesel obraz. Točno, tako, zelo zanimivo. Umetnik Mitja Bobičič se je pri svojih umetninah, za svoje umetnine navdihoval pri igračkah, risankah in filmih, ki jih je gledal, ko je bil še otrok. Zelo rad je imel, na primer, film Jurski park. Zato vidimo, da so na teh njegovih slikah prisotni tudi dinozauri. Tukaj vidimo dinozaurove glave in David nam je prej opisal, da tile dinozauri prav streljajo z laserji iz oči. No, igral pa se tudi z akcijskimi figuricami, to so takšne igračke, junaki iz plastike in tile figurice vidimo, da je tudi naslikal na tele sliki. Ampak jih je malo po svoje, malo drugače skombiniral. Vidimo, da je temu akcijskemu junaku dal kar drugačne noge. Noge dinozaura mu je dodal in njegovo glavo je pa kar pobarval. Tako da se je s temi podobami iz risank in iz filmov kar malo poigral in jih je sestavljal na svoj način. Tukaj pa vidimo še en lik. Vidimo, kako nas tukaj v zgornjem levem kotu kuka in gleda na nas en klovnovski obraz. No, skupaj si bomo pogledali še tole sliko. David, kakšne barve je ozadja na toj sliki? Svetlo modro. Turkizno malo, pa prej turkizno. Tako. No, ta lik tudi zelo nenavadno zgleda. Kakšne pa ima noge, kakšne ima stopala? Eno je večjo kot druge. Ja, točno tako. Eno je zelo veliko, eno pa zelo majno. Kaj pa ima obuto na noga? Teniske, tekaške teniske. Točno tako, tekaške teniske ima? Za naše. Pa vaše, oziroma, ja, morda tudi celo kot kakšne nogavice zgledajo. Prej si rekel, da te spominja na nogometaša, ne? Ja, ne, celo to trup, spodnji trup, če ne bi tega vrovat, to bi zgleda, kot da ta noga zgleda, kot da bi bila nogometaška. Pa res, ne, res zgleda, kot da bo nekam brcnil, ne?
David, prej si, ko sva se pogovarjala, si mi še na zelo zanimiv način opisal tukaj, tole majico si danes že nekaj videl. Ja, točno na tiste, tam, ko sva se prej pogovarjala, ko je Los Angeles pisala. Tako, torej, neke stvari, nekateri elementi, se torej na slikah tega umetnika Matije ponavljala. Ampak tukaj pa nekaj nenavadnega. Kaj se tukaj dogaja, da mi to si še prej takole tukaj opisaval? Tukaj bi samo ven zmaj se zraste glava. Tako. Da ima dve glavi, ena je Lubanja, mičkena Lubanja. Ja, tukaj zgore, ne? Tako se že reče, me ja, se... je kladivkarja. Ja, malo bolj tja bo stopla, zato da bodo tisti, ki bodo gledali na en posnetek, lahko videli, pa, o čem se pogovarjala. Pa tudi tako smešna usta, kot da bi kikiri, kikiri, da kikirika. Ja, a tudi ta glava malo spominja na dinozaura, David? Ne. Ne? Se ti zdi, da ne? Tebe bolj na kuro, na kokoš pominja. Zanimivo. No, kakšna pa je ta glava zgore v desnem zgornjem kotu? Kako bi pa to glavo opisal? Kora bi bila okol one ribe, to kačarice. Pa tu mi zdi, kora bi kora so tu malo nasjeto črno, kora so nasjeto, pa zakrit obraz. Torej, vidimo, ne, spet gleda, kakšna kot tista riba kladvenica, ne, tisti morski pes, ki ima tako ploščato glavo, na to te spominja. Ja, pa tudi tam zdi, kora ima malo nasjeto, da je za obraz samost, ki ima krit. Tako, torej spet ena takšna zelo nenavadna slika. Moje ime že poznate, sem David in danes vam bom predstavil še tole sliko. In na takem živahnem roza platnu, dol pa vzdija, kot da bi tu bil isti ozorec vse. Samo ni. Koliko če pogledamo bolj natančno, so nekatere bolj večje, nekatere bolj manjše, pa recimo tam bolj gor, pa tam bolj dol, obrov, pa tak niso signalne podobne. No in glavnem, tam zgoraj, pa ker vidimo en taki obraz, ki zdi, da spominja na klovna, ki tako zaskrbeno gleda smrt. Za prste pa ima tako sivo barvo, tako sivo, bolj tako neživahno. Pa seveda tudi, če pogledamo tu vzorec, tu pa tu pa tu. No v glavnem, zdaj pa vam bom še povedal nekaj, kaj mi pa ni všeč na tej fotografiji. To, da se te lobanje tako čudno režijo, tako ii. Zdaj pa še v današnji nalogi. Ker je danes pustni torek, vam predlagava z Davidom, da se tudi sami naredite preproste maske, ki nas malo spominjajo na umetnine Matije Bobičiča. So zelo enostavne, z njimi se lahko doma igrate, tudi takrat, ko ni pust. Navodila, kako narediti to masko, pa sledijo.